Na Majstrovici isti v Kamniku se nahaja galerija, kavarna in gostilna Majolka. Tabla s ponudbo že ob vhodu vabi goste, naj vstopijo in kaj ponujajo. Seveda pa lahko v Majolko vstopimo tudi z parkirišča na Trgu prijateljstva, kjer prispemo na čudovit vrt. V času svetovnega prvenstva v nogometu je tam tudi ekran za spremljanje tekem. Mi pa nadaljujemo svojo pot v notranjost gostilne, kjer si ogledamo ponudbo. Ponujajo klasične slovenske jedi, različne okusne predjedi, mehiško hrano, lahko pa izberete tudi azijsko, tajsko hrano. Seveda pa ne gre brez okusnih slaščic, ki jih glavni kuhar Sebastian Krašavec pripravlja sam. Sva zdaj v kuhinji z glavnim kuharjem Sebastianom Krašavcem. Kaj bomo danes skuhali, oziroma kakšno sledico bova pripravila? Danes bova pripravila ananas, pečen z vaniljevo kremo. To je taka zelo dobra sledica, malo mehiška. Najbolj že kar začneva delati. Ja, najbolj. Prvi ananas prerežava po dolgom. Tako da ostaneta dve isti polovici približen. Prav ga izdolbamo. Ja, izdolbamo, izrežemo sredino. Kako lepo diši? Svež ananas. Dost boljši, ko vložen. Ja. Sredito damo ven, oziroma bed, ker je pretrd. Prerežemo, ali kako? Ja, prerežemo sredino, potem naredimo kocke iz tega, da bomo potem prepražen. Ki jih pa pol prepražimo na olju, ali? Na maslu. Na maslu. Na margarini. Danes, ko so vsi bolj na lahki hrani, na margarini. Zdaj pa? Zdaj bomo, krožnik bomo dekorirali, da bo lep. Kaj pa je to? Tole je vaniljeva krema. To se pravi, se kupi v trgovin vanilje, ali kako? Vaniljevo kremo lahko sami naredimo, s tem, da je dost lažje, če se jo kup. Hitrejše je narejena, pa manj komplikacije. Se bo takole namažemo spodi krožnik. Kom pa dekoriramo sladkim grehom, ali? Z barvastim sladkim grehom, ja, je najboljš. To recimo čokolada ali pa jagoda ali pa? Škoda. Bolje pisan, boljš zreda. Prav tukaj že vohamo, kako se tale ananas cre. A medtem pa še krtiš krožnik. Ne, no. Aha, to se pravda skoraj gol. Kaj je to? Sladkor. A, da želira? Da malo karamele naredi. A ja, karamele, zalijemo. Trumom, da malo alkohol povre. Kaj je to flambiran, ali kako se reče? Ja, malo je flambiran, malo da rum svojega okusa. Če sladkor so le karamizirane mame. Ja, skuna. Še nadevamo tole prazno lupino. Tole. Pa povijamo za vaniljevo kremo.
Super. In je pol to narejeno. A kako? Ja, a, da, še... Aha, se da lahko to sladoled gor ali pa? Lahko se da sladoled. Zdaj imamo pa tukaj degustatorko, da pokusi. A je dobro, potem bomo pa vsi začeli jesti. No, zdaj bomo pa še pripravili koktejl. In sicer, ko se reče temu koktejlu? Današnji koktejl bo Sex on the Beach. Ga lahko dobite vsak petek pa soboto v Majorki po polovični ceni. Preden greste na bazen, a ne? To je to. Kaj pa ne. Tole, imamo pa 0,2 vodke. 0,2 amaretto. Dva Havane, lahko tudi malo več. Aha. In bojo dva tedna čezni, malo limoninga soka, potem imamo še malo ananasovega soka, pomarančen sok. Ja. Imamo pa še sirup. Sirup granatnega jabuka. Tole. Se dobro premešamo. Pa še slamco, a ne? Dve slamce. Tole. In še sporočilo za konec. V petek, ko igra Slovenija proti ne vem či točno komu že, imate koktele po polovični ceni, pa na vsa piva imate 10% popusta v času tekme. Tako da v petek direkt po službi, direkt v Majorko.